zrakov sem udal, ampak se je trajala do 13.02. Smo še dobili razpis tiskovne konference, mi smo delovni. Najprej je z mano minister za pravosodje Vesna Zalar, ki bo spregovoril o temi, ki vlada obravnava po točko predlog mnenja o predlogu zakona o odvzemu premoženja nezakonitega izvora, zatem se skriva pa malo globlja vsebina tega izvora. Hvala lepa. Nekaj o tem zakonu je bilo že rečeno v preteklih dneh. Vlada je danes predlog tega zakona podprla. Vlada šteje, da gre za izjemno pomemben zakon, ki na nek način zaključuje normativni okvir, ki ga je vlada že predložila državnemu zboru in se nanaša na pregon in sojenje v zadevah gospodarskega kriminala. Ta zakon o odvzemu premoženja nezakonitega izvora je relativno kratek, vendar zelo jasen. Pove namreč, da je njegov osnovni namen ta, da vselej, kadar bo obstajalo očitno nesorazmerje med premoženjem nekoga, bodi si fizične, bodi si pravne osebe, in na drugi strani med dohodki in zakonitimi viri, naslovi tega premoženja, takrat bo vselej grozil postopek za odvzem tega premoženja. Nosilec tega postopka je državno tožilstvo, konkretneje specializirano državno tožilstvo. Tu gre za pomembno povezavo z zakonom o državnem tožilstvu, po katerem bo državni zbor prihodnji teden odločal v drugi in tretji obravnavi in če ga bo sprejel, bo v tem delu pravzaprav normativni okvir za ustanovitev tega novega tožilstva vzpostavljen. Gre torej za pomembno povezavo z tem zakonom, pa tudi z zakonom o kazenskem postopku in nenazadnje kazenskim zakonikom. In vsi ti navedeni zakoni oziroma njihove spremembe so v državnem zboru in bodo obravnavani prihodnji teden. Kolikor se nanaša na mnenje vlade v zvezi s tem zakonom odvzema premoženja nezakonitega izvora, želimo podariti tudi to, da ta zakon ne ustanavlja novih institucij, ampak izkorišča kapacitete obstoječih, torej znotraj pravosodja, ko pa gre za vprašanje upravljanja z zaseženim ali odzetim premoženjem, pa bodo tu vključeni različni organi, odvisno seveda za kakšno premoženje bo šlo. Ali bo to zdaj carinska uprava, ali bo to ministrstvo za finance, ali bo to kakšna od agencij, ki upravljajo z premičnim oziroma nepremičnim premoženjem, to je seveda odvisno od konkretnega primera. Pomembno pa je, da torej iz tega naslova ne bo šlo za kakšno povečanje obremenitev proračuna, prej obratno, ker bo odvzeto premoženje predstavljalo prihodek državnega proračuna, si seveda tu vlada obeta na prihodkovni strani, torej pozitivno bilanco. Obseg urejanja tega zakona je zanimiv predvsem zato, ker uvaja nov institut, ki se imenuje finančna preiskava. In polna pooblastila v zvezi s to finančno preiskavo dobivajo tožilci, konkretneje specializirano državno tožilstvo. Ta finančna preiskava je pomembna zaradi tega, ker tožilcem daje na razpolago vsa orodja, ki so potrebna za to, da zberejo vse podatke, da lahko sprocesirajo zadeve. O teh zadevah bodo sicer odločala sodišča, vendar ne v kazenskih postopkih, ampak v civilnih postopkih in tam bo veljavno načelo obrnjenega dokaznega bremena. Torej tisti, ki bo osumljen, da razpolaga ali je razpolagal s premoženjem nezakonitega izvora, bo moral izpodbiti to domnevo, kar je seveda spet pomembna sprememba in novost v našem pravnem sistemu. Na ta način, torej, kot rečeno, se zaključuje normativni okvir za predpise, ki urejajo pregon in sojenje v zadevah gospodarskega kriminala in ki bodo po oceni vlade dali učinkovite rezultate. Pravzaprav jih že dajajo. Danes sem že pojasnil, da tudi na vladi, da po podatkih, ki sem jih dobil včeraj, so prve zadeve že prišle na novo ustanovljene specializirane oddelke okrožnih sodišč, ki so bili, kot veste, oblikovani pred kratkim. Hvala, minister. Pa prosim za vprašanje, Ana, je nekaj. Samo ena delina, oziroma predlagatelji zakona včeraj niso znali pojasniti, ali ima zakon kakršnokoli varovalko v primeru, ko je nekdo v kazenskem postopku, v glavni obravnavi oproščen krivde, finančna preiskava, potem civilno-pravni postopek pokaže, da dejansko je v bistvu vsi, ki je bil skrbnik, dejanje, z katerega je bil oproščen, nezakonito premoženje. Ali obstaja kakršnokoli varovalka, da ta človek,
premoženja še milijonskih odškodnic. Ni nobene neposredne povezave med kazenskim postopkom in tem postopkom za odvzem premoženja. To želim posebej poudariti, zato se tudi ti postopki ne vodijo po pravilih kazenskega, ampak civilnega postopka. Končni rezultat tega postopka je seveda odvisen predvsem od tega, v kolikšni meri bo tisti, ki mu bo premoženje začasno zaseženo ali odvzeto, uspel dokazati, da je to premoženje zakonitega izvora. Če bo to uspel dokazati, mu bo to premoženje vrneno. Je pa seveda zelo različna situacija mogoča glede na to, kakšno premoženje to sploh bo. Ali bo to denar, bodo to vrednostni papiri, ali bodo to premične stvari, dragi predmeti in podobno. Tu bo seveda tisti organ, ki bo upravljal s tem premoženjem, o tem sem pa prej govoril, dolžan skrbeti za ohranjanje realne vrednosti tega premoženja, ob tem, da bo seveda veljalo temeljno pravilo, da se tako premoženje, ukolikor ne gre za denar, proda. Samo še pod vprašanje, to pomeni, ker predlagatelji to razlagajo, da v bistvu finančna preiskava vezana konkretno na tisto kaznivo dejanje, ki se obravnava v kazenskem postopku, v javnem obravnavanju. Ne, kazniva dejanja so kataloško opredeljena in so pravzaprav neke vrste procesna predpostavka za ugotavljanje tega nezakonitega izvora premoženja. Gre torej za dve različni situaciji. Če gre za premoženje, ki je bilo pridobljeno s kaznivim dejanjem, potem se to tako ali tako vzame, že danes. In se bo tudi odslej. Če pa gre za sum, da premoženje, ki sicer ne izvira iz kaznivega dejanja, je pa nekdo osumljen, da je storil neko kaznivo dejanje in da razpolaga s takim premoženjem, ki je nezakonitega izvora, nasploh, bo pa torej padel pod ta novi režim. In s tem torej dobimo popolnoma nov institut, ki lahko teče usporedno z kazenskim postopkom in odvzemom premoženske koristi, ki je bila pridobljena s kaznivim dejanjem ali zaradi njega v kazenskem postopku. Te ureditve pa danes nimamo in to je ta dodana vrednost, ki jo prinaša zakon o odvzemu premoženja nezakonitega izvora. Marko, pa se lahko zgodi bolj, da poteka sam ta finančna preiskava, ne da bi potekal pač kazenski postopek na glavnem sodišču pač na konu, kot ne bomo pač organu vede sam finančno preiskavo brez osumljenega nekega kaznivega dejanja. V bistvu poteka ta postopek zoper premoženje. In s tem sem že odgovoril. Ni nujno, da bo šlo za kazenski postopek zoper neko osebo. Zlasti ne, recimo, če bo nekdo prenesel svoje premoženje na svoje bližnje, na sorodnike, na podjetja, doma, v tujini. V vseh teh primerih se ta postopek uvede zoper tiste, zato ker se predpostavlja, da so bili nedobroverni. In oni bodo morali dokazati, da temu ni bilo tako. Torej, odgovor je jasen. Mislim, sem drugače, možno, čim vredno počal. E, možno samo tako, da pač, ne vem, da sploh ni nobenega postopka proti nekomu, da sam nekdo, ne vem, na socialni se vozi okrog z nekim mal preveč dobrim avtom, recimo, ali pa pač whatever, in se uvede postopk za tega. Mislim, se pretirame v ekstremi, sem tako mislim. Ne, tako daleč pa ta zakon ne gre, ne? Ker v bistvu bi to pomenilo, da uvajamo sistem, kot je bivša država imela po drugi svetovni vojni, ne? Ko je imela komisije za ugotavljanje izvora premoženja. Tako daleč to ne gre. To je povezano z vsaj sumom, da je nekdo povezan z storitvijo določenega kaznivega dejanja in ta kazniva dejanja so opredeljena v zakonu. Ne? S tem to je povezano, ampak od tu naprej pa te neposredne povezave s kazenskim postopkom ni več. In tudi ne samo s tem osumljencem, kot sem povedal. Še zadnje vprašanje za ministra, če ne? Ne. Hvala lepo. Zdaj pa vabim ministra za finance Franca Križaniča iz dnevnega reda. Boste videli, da je bil danes zelo prijeten, imel ogromno točk dnevnega reda, ampak skupaj z direktorica direktorata za proračun na ministrstvu za finance Alenko Bratušek, vam bosta najprej pojasnila, kaj je vlada danes sklenila glede predloga rebalansa proračuna Republike Slovenije za leto 2014, potem bo pa spomenila še par besed o predlogu zakona o spremembi zakona o posojilu Grčiji. Hvala lepa, to je vlada danes
obravnavala rebalans proračuna, ta je izdelan, je tudi z računi na ravni ministrstva oziroma uporabnikov zagotovljen, na katere postavke bo treba še spremeniti, tako da smo tudi dobili nekaj dodatnih navodil za usklajevanje v tem tednu in pričakujemo, da bo naslednji četrtek rebalans sprejet brez večjih razprav. Danes v konkretnih številkah ne bi govorili, razlog je za precejšno zmanjšanje glede na sprejet proračun za leto 2012. To zmanjšanje ima več razlogov. Prvi je, da je bila pričakovana višja nominalna rast domačega produkta, se pravi rast v evrih, kot jo imamo sedaj, imamo kar obglavno inflacijo, temu primerno bo treba znižati tako kot tudi predvidene izdatke. Po drugi strani pa gremo tudi v dodatno varčevanje kot posledico padca pokojninske reforme in signal, dajmo signal našim investitorjem in finančnim in drugim trgom, da obvladujemo stroške. To bo pomen rebalansa, obenem je že od 9. junija naprej zamrznjeno prevzemanje novih obveznosti, ki imajo osnove, tako da so zakonom praktično predpisane, kar je še močnejši varčevalni ukrep. Podobno se bo nadaljeval do sprejema rebalansa tudi v obdobju, ko bo ta v parlamentarni proceduri. Toliko bi jaz imel za začetek. Ja, tako kot je minister že povedal, v tem tednu do naslednjega četrtka, ko ne bi vlada rebalans tudi potrdila, bomo opravili še nekaj dodatnih tehničnih usklajevanj. Še enkrat bomo natančno pregledali in preverili, ali so vsa ministrstva upoštevala priporočila vlade, da naj zelo omejijo svoje izdatke pri materialnih stroških oziroma izdatkih za blago in storitev. In v četrtek ne bi smel biti razloga, da vlada tega rebalansa ne potrdi in da posreduje v državni zbor. V redu, mogoče še od Medenske republike. V skladu sklepi Evropskega sveta, kjer se je pomoč Italijanske republike zaradi njene likvidnostne in valutne krize, ker kot so narava valutne krize, je območje evra in druga likvidnostno, izenačila s pogoji, kakršne je dobila Irska in potem Portugalska, ko je bil že vzpostavljen evropski mehanizem, ki je imenovan EFSF, za pomoč državam, ki zaidejo v države v območju evra, se sedaj znižujejo obrestne mere in podaljšuje ročnost za Helensko republiko v tem režimu, ko ga dajemo države članice evra neposredno. Sicer do 3 leta se zmanjšuje obrestna mera za 100 točk iz 300 na 200 in po 3 letih se bo zadaljša ročnost, ta je pa v bistvu interesantna, se ravno tako zmanjšuje za 100 točk iz 400 na 300 nad Euriborje. Torej, obrestna mera je kar visoka, je pa obratljiva in v določenem daljšem roku, pogrče tudi mogla ta projekt sperati. Mi gremo v enake spredine kot ostali partneri v državno, uspešnih držav v območju evra in pričakujemo, da bo parlament ta zakon sprejel. V redu, zdaj najprej vprašanja za sogovornika z teh dveh področij. Rekli ste, da v konkretnih številkah ne boste, ali vzate vsaj neko osnovo, ali pa kje ne bi bili rezi. Pač, slišali smo že včeraj ministrica Radičeva, pač je nastopila, da se preveč reže pri investicijah, da z njo zareže, da je tista ključna področja, recimo plače, socialne transferje, enako govoril, da nas pač nekaj zelo podobnega gospod Senjur, da ga zasrva. Pač je vsaj v največji rezi, ki se bo dogajali. Pač, vedete? Drugo, pa še imamo vprašanje, minister Gaspar je veččas navezoval to, da je nujno pač konsolidacija javnih financ, da to je treba nujno vezati tudi upravljanje z državnim premoženjem. Da je gledamo, kaj se zavodno najem dogaja, me zanima, če je ta sklop, pač, kako se povezuje, se bo začelo pač nekako bolj izkoriščeno premoženje. Torej, gre za to, da mi spreminjamo proračun oziroma z rebalansom, klestimo tiste izdatke, ki nimajo neposredne zakonske osnove in so zakonom neposredno predpisani. Pravi, ne zmanjšujemo pravic, ne posegamo v raven plač zaposlenih v javnem sektorju, ne posegamo v transfere.
To je prvo. Potem drugo, naša želja je, da zlasti optimiziramo na ravni blagajne storitev, se pravi stroško za blagojne storitve. In tu smo najbolj drastični in tista ministrstva, ki imajo tega največ, in tisti programi, ki imajo tega največ, so najbolj prizadeti. Ko tega ni dovolj, da bi zastavili načrtovano rast izdatkov, se pravi, da bi zmanjšali izdatke, potem zmanjšujemo tudi investicije in so zopet prizadeti tisti programi, ki imajo večji delež investicij. In v investicije zmanjšujemo jasno integralna sredstva, se pravi domača, evropska pa tam, kjer ne pričakujemo, da bodo letos možna plačila, da so projekti toliko zakasnili, da se premikajo v drugo leto. Je pa treba tu izvesti izrazito optimizacijo znotraj posameznih varčevalnih projektov, če tako lahko rečem, tako da bo učinek na izvajanje našega cilja, to je razvojnega preobrata, še vedno tak, kot je bil v prejšnjih letih, tako da vzdržujemo vse tiste projekte, ki ta razvojni preobrat spodbujajo. In v tem okviru bomo tudi nekaj popravke v tem tednu še izvedli, ker smo dobili dodatna opozorila. Sva spodbujanje mehkih faktorjev rasti znanja, družbe znanja in podjetništva na tej ravni vzdržujemo. Ne moramo pospešivati za enakim tempom, kot smo prej, vendar zadržujemo vsaj ravni. Keynesijansko spodbujanje je pod velikim pritiskom gospodarske rasti, to je tisto spodbujanje s investicijami v spodbujanjem razvoja temelječega na standardiziranih tehnologijah, se pravi ekstenzivnega razvoja. Tu so še rezerve v javno-zasebnem partnerstvu in vendar ne je tudi pri samem gradbeništvu, če o tem govorimo, pred nami projekt začetka gradnje drugega tira, proge Koper Divača. Ta bo šel direktno iz integralnih virov in evropskih sredstev. Javno-zasebno partnerstvo je podorjetno ne bo prišlo upoštevno kasneje pri gradnji razvojnih osi, proti hitrih cest, ki navezujejo posamezne slovenske industrijske centre na avtocestni križ. Kar se tiče upravljanja premoženja, je to dejansko letos pod velikim pritiskom, ker dva pomembna subjekta sta ustvarila ogromno izgubo, Ljubljanska banka in Telekom. Tudi mi vendar pričakovali tudi dividende. Pri Ljubljanski banki brez dvoma za krepitev kapitalske ustreznosti, pri Telekomu pa tudi za financiranje proračuna, tega se daj ne bojim, tu je izpad in z boljšim upravljanjem, pa tudi s peljavo odgovornosti za dosežene rezultate, mislimo, da bi v prihodnje morali imeti tudi iz tega vira precej več. To bi tudi razbremenilo ostale dele, na kjer jih zdaj vrtujemo. Mogoče sam še en podarek pri investicijah. Kljub temu, da se bodo letos z rebalansom znižalo v primerjavi s prejetim proračunom, pa bodo glede na realizacijo leta 2010 večje, ne bom rekla bistveno večje, ampak rast sredstva namenjena za investicije bo višja, kot bo rast celotnega proračuna. Samo ta številka je pa še vedno 450 milijonov evrov. Zdaj, jaz bi počakal do sprejetega proračuna. Jeličkovsko so številke odhodkih pa prihodkih še vedno takšne, kot so bile v prvem predlogu rebalansa. In drugo, kakva so ta navodila za zmanjšanje materialnih stroškov? Kaj konkretno pomeni recimo v odhodkih? V odstotkih ne bi govorili, drugi tep bi bomo zopet tudi takrat bo črpo nabiran, kaj je bilo sprejeto. Navodila pri zmanjšanju so enostavno taka, da smo pregledali, kaj od načrtovanega proračuna ni bilo še s pogodbom potrjeno in smo tisto potem predstavljali na naslednje leto, kolikor ministrstvo ni dokazalo, da je nujno, da se končuje v tem letu. To je bil osnovni princip, kar trdo delo je bilo v zadnjih treh tednih. Tu je še nekaj rezerv in sicer statistično zdaj opazujemo, katera ministrstva imajo nadpoprečno raven materialnih izdatkov, ki niso zmanjšana in tam bomo v tem delu poskušali še dodatne prihranke iz VES. Tudi bi pogodba, ki so podpisane, da se ne bo to povesta ministrstva. To pa ne bo več tako lahko. Ne, to smo hodila reža načeloma, ne bi bili izdatki za blago in storitve pri proračunskih uporabnikih nižji, kot so bili v
preteklih letih in to se bomo potrudili tudi resničiti. Še eno vprašanje za... Zanima me vaš komentar na to, da protikorupcijska komisija preiskuje oziroma preučuje delovanje Avkona tudi na pobudo gospoda Pahorja in ali je današnja razrešitev nadzornega sveta DARS-a mogoče malo kontrodarec temu, da pač so jih dajo potrebe? To jaz ne vem. Prvič ne vem, da jih preučuje, drugič mislim, da taki bi proučeval, da verjetno mora biti vendarle urad, FBI, ne, to je posebno preiskovalni urad, ker tam imamo preiskovalne možnosti, če že. Ne. Tako da nimam pa podatkov v zvezi s tem. To vprašanje je potem še to, kako pa je zakonom, ki predvideva preoblikovanje oziroma spremembe na področju upravljanja, bo agencija sploh še ostala, bo bila bistveno okrnjena, kaj bo njo in kaj bo ta zakon naredil? Zakon bo v konceptu nared do konca tega meseca. Predvsem je vprašanje sodelovanja posameznih upravljalcev javnega premoženja zlasti kapitalske delo države. Tu imamo tako agencijo kot kapitalsko, tudi kapitalsko družbo in slovensko družbo. Tu bo treba sodelovanje verjetno poenotiti in omogočiti optimalnejše gospodarje. Zdaj, kakšna bo pa struktura tukaj, če bo sprememba struktura upravljanja, kar bo vredno morala biti, lahko vpliva potem tudi na drugačno kadar postavljeno. Je pa preuranjeno v tem nekdobno razpravljeno. Ali uprava Avkona še zlupa vaše, če uživa vaše zlupanje? To je preuranjeno reč, tako da počakamo še vsaj nekaj. Vse sogovornika boste z nami še naslednji teden, tako da prezvamo, če ga bomo ali še ni. Ni to, da smo na Cerinike. Daj, za Cerinike. Ja, dobro. Za agencijo, kakšna koli izjava bi bilo to rani. Za Cerinike je... Ja, ljudi se bude z njimi, mene zanima, ali oni zdaj pričakujo od vas oziroma od ministrstva, da jih boste vzeli v bran. Namreč ministrica za notranje zadeve pravi, da oni te dodatke že imajo, tako jim odgovarjajo. Dejstvo je, da sem jaz pristal na takratno spremembo zakona o policijskih službenikih, ki imajo nove dodatke, ob informaciji, da enake dodatke imajo tudi cariniki. In mi bomo seveda plediranju oziroma zagovarjali stališče, da morajo imeti cariniki podoben oziroma enak položaj in enak status kot policisti. To pa je seveda v parlamentarni proceduri mogoče dosežiti. Je pa stvar dosti bolj kompleksna, kot gleda na prvi pogled, ker to je bilo preprosto rešljivo. Leta 2014 se še carinike to isto uvede. Problem je, ali ne pomeni to rušenje sistema plač, tako da bo moral tu vendarle ministrstvo za javno pravo kot gospodar postopka na tem področju povedati, kako in kaj naprej s tem. Vsekakor pa mi seveda stojimo za cariniki, mislim, da smo dobro sodelovali, mislim, da bo sodelovanje dobro tudi v prihodnje. Gospodarska rast je manjša, kot ste ne povedali, pač vi ves čas ste govorili, da prav gospodarska rast visoka je delo. Morate videti na ministrstvo, pa se prijavljamo. Zdaj pa vabi ministra za socialno sveto Boštjana Žepša in predsednika vlade, ki bosta najprej podala izjavo o avstrijskem sprejetju zakona o narodni skupnosti, potem bo potem vlada že bil še druga slavna vprašanja. Dobar dan, spoštovani gospe in gospodje. Ker je včeraj avstrijski zvezni parlament sprejel odločitev glede varstva slovenske manjšine na avstrijskem Koroškem brez presedana v zgodovini. In se danes slovenska vlada, tudi po mojem pogovoru, telefonskem pogovoru z avstrijskim zvezdnim predsednikom dr. Fischerjem, odločila podati izjavo sprejemu avstrijskega zakona o narodnih skupnostih. Po več neuspešnih poskusih reševanja manjšinskih pravic v preteklosti, so se včeraj poskusi prvič uspešno zaključili v avstrijskem parlamentu s sprejemom zakona, ki predstavlja pomemben korak naprej v procesu popolne uveljavitve manjšinskih pravic iz 7. člena avstrijske državne pogodbe in ostalih zavezujočih mednarodnopravnih aktov. To dejstvo vlada Republike Slovenije pozdravlja. Vsebina zakona
temelji na kompromisnem dogovoru, sklenjenem med predstavniki slovenske manjšine in avstrijskimi oblastmi, ki ga je manjšina sicer sprejela z nekaterimi zadržki, a z veliko poguma in s pogledom usmerjenim v prihodnost. Slovenija pričakuje, da bosta sprejem in uveljavitev zakona prinesla spremembo ozračja na Koroškem, kar je ključnega pomena za to, da se bo manjšina še naprej razvijala in krepila v skladu s svojimi potrebami, že izraženimi zahtevami in pravicami. Zato je dogovor pomemben, vendar ga Republika Slovenija vidi le kot prvi korak, korak v pravi smeri na poti do njenega cilja. Pomembno je tudi razumeti ocena dela manjšine, da ustavni zakon ne odraža v celoti duha dogovora iz 26. aprila letos in manjšini oduzema nekatere že pridobljene ali dogovorjene pravice. Zato pričakujemo, da bo Republika Avstrija z manjšino razjasnila te očitke in v nadaljnem procesu udejanjila zaščite slovenske manjšine v polni meri upoštevala tudi že izpostavljene predloge in pričakovanje manjšin. In verjetno, kar je ob tej izjavi za del domače in mednarodne javnosti pomembno, državna pogodba o vzpostavitvi demokratične in neodvisne Avstrije in njen 7. člen postaja edino merilo za polno uveljavitev pravic slovenske manjšine na avstrijskem Koroškem in na avstrijskem Štajerskem. Republika Slovenija se bo kot sila zaščitnica slovenske manjšine in kot naslednica avstrijske državne pogodbe iz leta 1955 tudi v prihodnje zavzemala za celovito uresničitev vseh obveznosti Republike Avstrije iz 7. člena in drugih členov avstrijske državne pogodbe, pomembni za slovensko manjšino in Republiko Slovenijo. Da smo dosegli ta prelomen zgodovinski trenutek, ki ga v načelu pozdravljamo kot korak v pravi smeri, kot prvi korak, je zaslužnih zelo veliko ljudi. Najprej predvsem bi rad pozdravil skupen napor manjšinskih organizacij, dialog v dobri veri med manjšinskimi organizacijami in zvezno vlado, napore slovenske vlade, tukaj bi se rad posebej zahvalil ministru za Slovence v zamejstvu in po svetu, zunanjemu ministru, tudi predsedniku republike. Rad pa bi dodal, da sem tudi sam v številnih kontaktih z mojim kolegom in v prijateljskem duhu z predsednikom države in Fišerjem, da smo vsi skupaj uspeli. In da je to ena velika reč, da je ne smemo podcenjevati, da odpira eno novo poglavje sožitja med dvema narodoma, ki jo je dolga desetletja ločila zavesa pripadnosti dvem političnim sistemom, dvem različnim državam, poleg tega dvem državam, ki sta bili v dveh različnih položajih glede vrednosti, politične kulture, demokracije in tako naprej. Danes se stvari spreminjajo, nastaja neka nova atmosfera. Rad bi poudaril, da nastaja neka nova atmosfera sožitja z našimi sosedi vse povsod. Slišim, da so naši ljudje prijetno presenečeni, ko to svetujejo na Hrvaškem iz vrste razlogov, da so dobro sprejeti, da lahko iz vrste razpoložen gostiteljev spoznajo, da so dobro sprejeti, da je minilo tisto dramatično leto 2009, ko smo morali vsako jutro zelo vestno pogledati, ali se incidenti krepijo ali ne, da se zaostruje varnostna situacija. Zdaj lahko gledamo eno iskreno prijateljstvo, ki mu bo dala pečat tudi s predsednico Kosorjo na najnem srečanju v Dubrovniku. Čez dva dni bom namreč sodeloval na konferenci, kjer bom predstavil moj pogled na širitev Evropske unije v prostor Zahodnega Balkana.
Prav tako smo izboljšali odnose z Republiko Avstrijo, ne samo zaradi tega sprejetega zakona, ampak tudi sicer. Z Italijansko republiko smo uveljavljali v teh letih zaščitni zakon, se pogovarjali in uspeli rešiti nekatera vprašanja, ki so dolgo leta čakala v predalih obeh diplomacij in držav. Ne nazadnje tudi z Republiko Mađarsko vse pripravljeno za srečanje obeh vlad, kjer bomo napredovali v iskanju skupnih rešitev za probleme. Za nami pa je nedavno tega ne samo obisk štirih predsednikov sosednjih držav, malo kateri državi, ki je nastala po demokratičnih spremembah leta 90 na območju centralne in vzhodne Evrope, je uspelo pripraviti praznovanje obletnice njene neodvisnosti in bi lahko dobila ta privilegij, da gosti prav vse predsednike sosednjih držav Slovenije. To smo uspeli z eno politiko dobrososedstva, ki se nam oprostuje. Zato je zelo pomemben tudi minister za Slovence v zamejstvu, njemu dajem besedo glede tega dogodka. Prosim. Hvala lepa. Vse tukaj nekaj dosti dodati. Jaz bi ponovil še enkrat, ker je gospod predsednik rekel, da to je po več kot 50-ih letih, po 55-ih letih, prvi korak v pravi smer. Lahko bi bil, to bi si želeli vsi, korak večji in daljši, ampak tudi s tem korakom moramo biti zadovoljni in upati, da bo čim prej prišlo do drugega koraka. Ta dogovor in iz tega izhajajoči zakon je kompromis. In s kompromisom nihče ne sme biti preveč zadovoljni. Zato tudi Slovenija ni popolnoma zadovoljna s tem kompromisom in tudi tri organizacije ekoloških Slovencev niso absolutno srečne, ampak ga sprejemajo. Tudi Narodni svet ekoloških Slovencev, ki je imel največ kritičnih pripomb, kar je prav, je sedaj po sprejetju zakona ga sprejema in izraža svoje zadovoljstvo. Seveda je pa za korake naprej je pomembna dobra atmosfera. Tudi ta rezultat, ki je v nekem smislu izjemen, je posledica dobrih odnosov. Težko je reči, kaj je vzrok in kaj je posledica. Ali so dobri odnosi pravstajo posledica teh sporazumov ali obratno. Eno z drugim gre naprej. Tako da jaz bi skušal biti optimist in pričakujemo od Avstrije, da bo čim prej poduzela še druge korake. V nekaterih krogih pri nas in med manjšina so se pojavili strahovi, da ne bo s tem prvi korakom že tudi konec, da bo s tem izpolnjena avstrijska državna pogodba in zaključena zgodba. To ni stališče Republike Slovenije, mi gledamo resno, kot da je prvi korak. In nas veseli, da so se tudi avstrijskih odmevih, prvih odmevih med avstrijsko politiko po tem sprejetju zakona pojavila uradna stališča, da je to res prvi korak. Avstrijska državna pogodba s tem ne more biti izpolnjena, zato ker s nekim notranjem aktom ne morete izničiti neke pogodbe drugih sil o vas. In tudi vidi se iz same pogodbe, ki se nanaša samo na Koroško, iz samega zakona, ki se nanaša le na Koroško, ne pa na Štajersko, in tudi Koroški ne daje še dovolj, da je to začetek, ne pa konec. Hvala. Prosim, da predtem bom jaz odgovaril na vsa ostala vprašanja, izkoristite, če želite, na vzočnost ministra, da odgovori na vaše vprašanje. Te bom jaz na razpolago za vsa ostala. Kdo želi postaviti ministru vprašanje?
Sabina Zonta, STA, v bistvu prvo vprašanje je za oba, ali ste že odločili, kdaj in kdo bo vodil SVLR. Drugo vprašanje pa za gospoda Žekša, kot bodoči kulturni minister, je vlada že odločila glede zahteve oziroma pobude RTV-ja, glede tega RTV prispevka. Vprašanje. Domnevam, da je vprašanje, ki smo posvetili na začetku, upam vsaj, dovolj odmevno v obeh javnostih, ker je odmevno tudi širše v mednarodnem tisku. Če ima še kdo vprašanje za ministra, ki zadeva to vprašanje, tukaj zdaj na razpolago za to. O stresnem zakonu, če pa smo vprašanje. Razen, če ne znamo Slovenci ceniti uspehov, ki jih dosegamo, seveda, ki jih dosegamo skupaj s partnerji, to je bil velik dosežek, izjemen, brez presedana v zgodovini. Ni konec, je pa začetek in v pravi smeri. To, da Slovenija gradi atmosfero, prijateljstva, sosedje, nekaj, kar utegne biti za sedanjost in prihodnost, to je ključnega pomena. Šli še kdo vprašati ministra? Preden bom odgovarjal na vaše vprašanje, ki to, ki ste ga zastavili, ne povem še eno stvar. Danes sem vladi predlagal, vlada pa sprejela odločitev, da dosedanjega namestnika ambasadorja Združenih držav Amerike, ki je bil vršilec dolžnosti veleposlanika za Slovenijo, enem najbolj kočljivih obdobij za odnose s sosedi, zlasti z Republiko Hrvaško, pravnik poslov v letu 2008 in 2009. Predlagal sem predsedniku republike, vlada pa je to potrdila, da se ga odlikuje za njegove nesporne dosežke pri razvijanju odnosov med Slovenijo in Združenimi državami Amerike, tako na političnem, gospodarskem, kulturnem in vseh drugih področjih. Mislim, da je pomembno zaznamoval, ne da bi to javnost vedela, uspešen dialog, ki se je zdaj sprva ne mogoč, tudi samo predu, kot smo mu rekli na začetku, ki je pripeljal do uspešnega konca v pogajanjih med Republiko Slovenijo in Hrvaško rešiti mejnega spora in s tem v nadaljevanju pogajanj Hrvaške z Evropsko komisijo. Bil je zares vzoren diplomat, ki je imel rad Slovenijo, ki je zelo spoštoval Slovenke in Slovence, imel o nas boljše mnenje, kot ga imamo sami. To dobro mnenje tudi prenašal drugim diplomatom, prenašal ga je krogom v Washingtonu. Mislim, da je to zelo pomembno za nek ugled, ki ga država ima in nekdo, ki je tako predano služil seveda svoji državi, vendar na način, ki je zelo spoštljivo ravnal državo, v kateri je delal, si zasluži naše priznanje. Tako da sem prepričan, tudi zato, ker sem o tem že govoril s predsednikom republike, da bo Bradley Freedom, kot smo rekli Brad, tudi odlikovan za svoje nesporne zasluge, za to, da je Slovenija v tem zelo zapletenem času v zunanji politiki napredovala. Gremo zdaj na vprašanja, ki ste jih postavili. Najprej, če in to želim, želi tudi minister Žekš upravljati vse odgovornosti predstojnika kulturnega ministrstva po najboljših močeh, mora biti razbremenjen operativnega vodenja službe za evropske, torej za lokalno samoupravo in regionalno politiko. Tako bomo na ta položaj predstojnika službe imenovali enega od kandidatov, ki so pred menoj, z njimi se moram prihodnji teden pogovoriti, časa imam, še približno dobro 10 dni, da bi izbral najboljšega med tistimi, ki bo znal najprej predvsem poskrbeti za še naprej uspešen program črpanja evropskih sredstev, ki bo znal dobro pripraviti kompetentno ekipo za pogajanja o novi finančni perspektivi, ki bo uspešno vodil pogovore z župani in županjami, ker je to ena od njegovih ali njenih pristojnosti,
Mislim, da takega kandidata med tremi ne bo težko izbrati, tistimi, ki jih poznam, potem vas bom pravočasno obvestil. Minister Žekš prevzema vlogo predstojnika kulturnega ministra v času, ko je tudi zaradi sprejetja rebalansa proračuna prišlo do javnega protesta kulturnih delavcev in ustvarjalcev zaradi zmanjšanja sredstev. Ne povem, da se na nominalni ravni obseg denarja za kulturo v rebalansu, ki bo sprejet predvidoma prihodnji teden, povečal. Res pa je, da je ta manjši od tistega, ki smo ga načrtovali. Razloge za to vam je minister za finance povedal, v bistvu sta dva. Najprej je nižji prihodek v državno blagajno, ki je plod zmanjšene gospodarske rasti, ta pa je odziv na zmanjšanje gospodarskega razpoloženja v naših glavnih partnericah. To, kar sem vam omenjal pred nekaj meseci, da se upočasnjuje gospodarska rast za Slovenijo najpomembnejših partnericah, se sedaj pozna tudi že na Sloveniji. Gospodarska rast je nekoliko upočasnjena. To se seveda odraža tudi pri prihodkih v državno blagajno. In če hočemo ostati pri kazalcu, jaz ga bom danes samo očrtno povedal in ga prosim ne jemljete kot zaključek, ker je to predlog, 4,6% deficita proračunskega primanjkljaja. Če vštejemo še druge blagajne, pa znaša ta 5,5 in je torej v tem smislu še obvladljiv in pod povprečjem primanjkljaja v drugih držav Evropske unije in eurocone. In če hočemo ostati pod 45% javnega dolga, širšega spektra države, potem moramo seveda pri vseh uporabnikih to prvo in najpomembnejšo nalogo vlade, to je konsolidacija javnih financ in obvladovanje stroškov, doseči pri vseh ministrstvih, žal tudi pri kulturi. Torej, kultura bo dobila več sredstev, kot jih je lani, vendar manj, kot jih je pričakovala. Jaz bom poskušal pojasniti skupaj z novim ministrom oziroma s predstojnikom za naslednje tri mesece, dr. Žekšem, predstavnikom, ki so dvignili svoj glas proti takemu krčenju sredstv, razloge in jih pomiriti, njihove glavne aktivnosti se bodo nadaljevale. Kultura je vedno predstavljala za Slovenijo enega naših stebrov identitete in ni naključno, da smo danes diskusijo o rebalansu začeli za področjem kulture. Jaz sem začel to diskusijo, ki je trajala dve uri, za področjem kulture. Kultura je bila vedno za Slovence pomembna in ne smemo podcenjevati kot ustvarjalca in ne potrošnika, tako da bomo gotovo najdeli kompromisen jezik tudi z tistimi, ki se v kulturi aktivno ukvarjajo. Zelo sem zadovoljen, da je položaj predstojnika sprejel akademik dr. Žekš, ima avtoriteto, zaradi katere lahko o odprtih vprašanjih, ki zadevajo kulturne ustvarjalce, z njimi govori odkrito, iskreno in se z njimi menim, da lahko tudi dogovorijo praktičnih rešitev. Vaše drugo vprašanje je zadevalo predlog javnega zavoda RTV za zvišanje članarine oziroma naročnine. Gre za predlog, da bi naročnino dvignili za 21 centov. Pri tem bi rad povedal, da smo odločitev o tem prestavili do uveljavitve zakona o medijih. To pa zato, ker je to povezano z različnim gledanjem na to, kakšno tegne biti razrez oglaševalske pogače in s tem, da dohodek iz tega v proračun javnega zavoda RTV. Ne bo nobenih dvomov, to ni državna televizija, to je javna televizija, vendar je država tukaj odgovorna, da zagotavlja deloma materialne pogoje. Zato sem jaz danes predlagal, da počakamo na uveljavitev zakona o medijih. Če bi bilo kakorkoli ogroženo delovanje RTV-a, bo vlada in enkrat je to že storila, potem, ko se v prejšnjem mandatu prejšnja za to ni odločila,
da za en evro torej poveča naročnino in je pripravljena do neke mere povečati znova, če bodo za to ustrezni razlogi. Pričakujem pa od vodstva zavoda, da bo tako kot vsi drugi proračunski porabniki izredno skrbno ravnalo za materialnimi stroški in drugimi parametri njihove poslovne politike. Prej ste vprašali ministra za finance, kaj se bo dogajalo v tem tednu do sprejema rebalansa. Ena od pomembnih dejavnosti bo vprašanje, ki prav gotovo za nobenega od predstojnikov ministrstv ni enostavno, in to je absolutno krčenje vseh materialnih stroškov na tisti minimum, ki še zagotavlja normalno delovanje njihovih ministrstv. Vse, kar bi bilo povezano z nepotrebnim udobjem ali ugodjem, ki ni pomembno za delo ministrstva, bo brisano iz proračunskih postavk. Kot sem dejal, sem danes na vladi dodatno okrepil ekipo ministra Križaniča kot pripravljavca predloga rebalansa proračuna za nekaterimi sodelavci, katerih naloga je, da strogo in brezkompromisno porežejo vse stroške, ki niso bistveni za normalno delo ministrstva. Tukaj ni nobene izjeme, začenši z mojim kabinetom. Če ugotavljamo, da so v mojem kabinetu največji stroški povezani z letalskimi prevozi, potem pač na naslednjo pot ne bom potoval z zasebnim letalom, ampak bom potoval z redno linijo. To sem že počel. Sem počel večkrat kot morda večina prejšnjih predsednikov vlad. V tej praksi se bo očitno potrebno vrniti, če bomo želeli ohraniti minimalne stroške, ki so potrebni za naše delo. Seveda je to večja poraba časa, seveda je to tudi večja poraba energije, ampak če ni denarja, potem tudi cesar tega denarja ne more vzeti. In je treba s tem računati, tako pač je. Mi moramo zaradi domače javnosti, ki je soočena z varčevalnimi ukrepi, pa tudi zaradi prepričanja finančnih trgov po padcu pokojninske reforme, zdaj verjetno sami vidite, da finančni trgi niso ostali neprizadeti zaradi padca pokojninske reforme. Ne govorim samo o tem, da je padla za en razred bonitetna ocena slovenskih bank, govorim o tem, da se v člankih navaja v svetovnem tisku izjava šefa eurocone Junckerja, da zaradi padca pokojninske reforme slovenska vlada ne more odlašati z ukrepi za obvladovanje stroškov in, kot je sam dejal, tudi surovimi ukrepi za konsolidacijo javnih financ, če hoče ostati, kjer je zdaj, in to je v trdem jedru evroskupine. Mi to želimo. Upam, da se bo v tej luči pogovarjala tudi z kanclerko Merklovo ob njenem obisku 30. avgusta. Štejem ga za pomemben signal, zlasti zato, ker tako se vsaj prizadevava in diplomacija na tem delata, pripravljamo skupno izjavo obeh vlad o poglobljenem političnem, gospodarskem in znanstvenem ter tehnološkem sodelovanju med državami. Naprej. Ja, se rebalansa, če minister Križanič sicer ni hotel dosti številk dati, govori se, če vi ste govorili o rezanju stroškov, ne, vendar, da je možno konsolidirati, kot smo zdaj sami rebalans, je možno konsolidirati po vašem mnenju javne finance, brez da bi posegel pač na področja, kjer je največja poraba, to so plače, socialni transferi, pokojnine in to. Da. Še to, kako gledate na gospodarsko rast, ki je manjša od pričakovanja ministra Križaniča, nam da čvršče zastrava, da gospodarska rast bo velika, da ni problema do še več. Naša gospodarska rast je pozitivna in tako kot v drugih za nas najpomembnejših trgovinskih partnericah, manjša od pričakovanja. Gledajte, če bi bil vedeš, ne bi bil revež, ampak neke stvari znam napovedati prav, kot se izkaže. Pred meseci sem vas opozoril,
že lani oktobra, ampak ponovil to opozorilo pred dvema mesecema, da se v Evropi, zlasti v eurozoni, dogaja nekaj brez presedanja. Mi smo sicer zaenkrat zaradi izpolnitve pogojev, ki ste jih postavila IMF, Evropska komisija in Centralna banka na drugi strani, sedaj sprejeli danes predlog zakona o pomoči Helenski republiki. Pozor, na ta zakon je mogoče referendum. Jaz sem danes vprašal tudi, ali je mogoče referendum na druge fiskalne zakone, ki jih sprejemamo. Jasnega odgovora nisem dobil. Slovenska vlada bo poskušala prepričati večino v državnem zboru, da je koristno za Slovenijo in koristno za evroskupino, če se Helenski republiki oziroma Grči pomaga z dodelitvijo pete tranše. To je seveda oblika posojila, zato moramo mi pred državnim zborom, za razliko od Portugalske in Irske, ki sta, kot vam je povedal minister, v sistemu pomoči v okviru mehanizma. Zakaj to govorim? Zato, ker je očitno, da so težave Grčije, vnovične težave Portugalske, včeraj ste verjetno opazili, da so bonitetne hiše znižale bonitetno oceno Portugalske, kreditno sposobnost Portugalske na CCC, kot se temu reče tudi junk. To seveda pomembno vpliva na razpoloženje gospodarske klime, ta je padla v Nemčiji, Franciji, vseh naših partnericah v zadnjih dveh mesecih in se bo z zamikom pokazala tudi v padcu gospodarskega optimizma gotovo v Sloveniji. Mi smo prvič beležili pred tremi meseci, prvič v dveh letih vzpon tako imenovanega gospodarskega optimizma v Sloveniji. Pričakujem pa, da bo seveda sledil razpoloženje med glavnimi trgovinskimi partnericami. Te so zaskrbljene zaradi položaja evra v tečajni vojni, v valutni vojni, v globalni ekonomiji. Vi ste videli, da se je zaradi tega strahu odzvala danes Evropska centralna banka. Dvignila je obrestno mero iz 1,25 na 1,5. Morate vedeti, da to pomeni seveda krepitev trdnosti evra, teda tudi zmanjšanje izvozne atrakcije evropskih proizvodov v globalno ekonomijo. Odločitev za tak korak ECB-ja gre verjetno iskati v boju proti inflaciji. In tukaj moram povedati pa eno dobro novico, kar se Slovenije tiče. Za razliko od drugih držav je Slovenija tukaj zares država, ki nima težav. Povprečna inflacija v Evropi se giblje nad 2%, v Sloveniji okrog procenta in zelo pazimo na to, da poleg drugih držav ne bi imeli problema tudi za inflacijo. Druge države ga imajo. ECB je danes utemeljil svojo odločitev s tem, da ne želi prispevati k negativni spirali inflacije. No, Slovenija teh težav zaenkrat nima in si bomo prizadevali, da tako tudi ostane. Tudi zato je treba danes razumeti oceno vlade in odločitev, da se takoj ne odloči za dvig prispevka RTV, ker ta sodi v košarico, ki določa inflacijsko stopnjo. Tako da vladamo inflacijo, gospodarska rast pa je odraz stopnje gospodarske rasti, ki je v zadnjih mesecih padla v najuspešnejših evropskih državah, Nemčiji, Franciji in drugih, zaradi razlogov, ki so vam znani, najbolj se pozna skrb investitorjev in finančnih trgov zaradi razvoja krize, finančne narave in politične narave in gospodarske narave v Grčiji, na Portugalskem, na to moramo računati. Zato vam pravim, treba biti zelo prezen, treba je voditi pravo in modro, tudi zelo odločno politiko, mislim, da zaenkrat to v slovenski vladi gre od rok. Videli bomo, ali bomo imeli za to potrebno podporo v državnem zboru. A je možno po vašem mnenju, prej smo se revidirali, to je bilo glavno vprašanje, javne finance brez posega na ta štiri področja, ki bi pomenilo 80% porabe? Glejte, ker je očitno, jaz sem vam prej poskušal namigniti, da je v tej državi spričal odločitev ustavnega sodišča pravzaprav
možno pričakovati referendum prav na vsako zakonsko pobudo. Kolikor sem danes dobil zagotovila sodelavcev iz pravne službe, sicer ne na sam rebalans, to da že recimo na zakon o interventnih ukrepih, če bi te posegli v pridobljene pravice. A me zdaj razumete, kaj želim povedati? Jaz moram za socialni partner doseči vsaj do te mere dovolj velik kompromis, če ne soglasje, in da ti zakoni ne bodo podvrženi referendumski presoji, ker bi to dobesedno blokiralo Slovenijo. To zahteva od mene. Da, in to se hvaležem sindikatom včeraj in delodajalcem, da vodim pogovore o treh stvarih. Pokojninske reformi, zdravstvene reformi in reformi trga dela tudi čez počitnice. Takoj v prvem tednu septembra se z njimi sestanem in začnemo, upam, neko finalno fazo poskusa, da bi prišli do dogovora glede zdravstvene in reforme in trga dela in naredili korak naprej pri kompromisu glede pokojninske reforme. Moram povedati še enkrat, kadar boste v tujem tisku prebirali o nekaterih dvomih, ki so se zasadili v, bom rekel, vzorno Slovenijo doslej, morate vedeti, da so vsi povezani z izjavo Jean-Claude Junckerja, šefa Evroskupine, da močno, močno obžaluje odločitev Slovenije, da zavrne pokojninsko reformo. Slovenija je med tremi državami v Evropski uniji na vrhu Evroskupine, ki ima najslabšo demografsko strukturo. Zaradi tega je pokojninska reforma nujna in jo naši partneri v eurozoni, pa tudi finančni trgi, razumejo kot enega najpomembnejših kazalcev, ali smo sposobni obvladati stroške v Sloveniji. In naprej, eden od razlogov, da gremo v rebalans, ne edini, je tudi padec pokojninske reforme. Mi moramo nadomestiti spad, mi moramo zavarovati, čeprav imajo upokojenci vsak mesec nižje pokojnine, vendarle neko vzdržnost prejemkov, da bodo ti ljudje živeli nad pragom revščine, nobene potrebe, da bi zdrsnili pod prag. Prvo vprašanje. Tri imaš. Ne, samo ena. To bo zato, ker se je smerjala med tiskovno konferenco. Zato, ker nekaj pošiljajo vprašanje za vas, zato sem najdaljša pogovarjala, še malo hiter. Zakaj ste Alkona najavili v protikorupcijski komisiji in nekakšen organ, ki ima tudi možnost ukrepanja? Kaj pričakujete od njih in ali vodstvo še za še uživa vaše zaupanje? Zato, ker ste inteligentno postavili vprašanje, ki je zajemalo vsa tri. Ne, to je še prvo. A ne, kar edino. Hočem samo povedati, da tako kot vi, ki se morate zbrati, ko odgovarjate, da ne bi rekli nekaj, kar bi kasneje obžalovali, moram to posebej skrbno delati tudi jaz. In da sem vam hvaležen vedno, ko izkažete spoštovanje, da mi omogočite to. Zdaj, ker še kaj zaradi tega tudi prije do nesporazumu in ne zato, ker bi ktorkoli komu pripisoval zgovor, ampak prosto zaradi premajhne pozornosti, kaj rečem, toliko še kaj preberem, nekaj, kar nisem rekel. Ok, pozdiva zdaj na vaše tri vprašanje. Najprej, glede agencije. Kot rečeno, ne bi zdaj ponavljal vseh mojih stališč. Agencija je dobila mandat od državne zbore. Do dela agencije se vlada najbolj najprej opredeljuje s tem, da ji daje sektorsko politiko za določene, področja in zdaj od nje upravičeno pričakuje, da bo prišla predlogom strategije. Mi jo bomo dokončno obdelali in postavili državni zbor. Zakaj je to pomembno? Zato, ker je jedno od vas prej vprašal, ali se bomo na krizo oziroma na izziv fiskalne konsolidacije odzvali tudi s privatizacijo. Odgovor je da. Želimo privatizirati tisti del državnega premoženja, ki ga danes lahko prodamo po visokih cenah in ga ne prodajamo kot srebrnino, pač pa ga prodajamo ravno zato, ker z njim pametno ravnamo z premoženjem oziroma z naložbami davkoplačevalcev. To je ena stvar. Druga stvar je
ravnanje avtna. Vsako ravnanje avtna, po mojem mnenju, ne sme in ne more biti podvrženo vsakokratnim komentarjem vlade. Meni pa se seveda v to ne morem dokončno spuščati, da bi lahko in bi moral avtna, tako kot delajo podobne agencije, ta je bila ustanovljena, kot veste, po našem vstopu v OECD. Ni bila agencija, ki jo je OECD predlagal. Mi smo predlagali OECD, a se jim zdi, da je to pravi način za uspešnejši korporativno upravljanje državnega premoženja. Odgovor je bil ja. In še danes mislim, da smo se pravilno odločili, da ima nekatere otroške obolezni, sem povedal, da jih pa ne moremo v nedogled prenašati. Tudi. Zato menim, da bi moral Avken večkrat pred zaslišanje v državnem zboru. Tako prakso imajo ne samo v kongresu in senatu ZDA, imajo jo tudi v večini parlamentov v razviti Evropi in mislim, da bi morala biti ta praksa pogostejša v slovenskem primeru. Avken bi moral za svoja stališča odločitve odgovarjati poslankam in poslancem, ki so jih ne nazadnje tudi izvolili na ta zelo odgovoren položaj. Upravljajo s približno, to je seveda približna ocena, 8 milijard vrednim premoženjem davkoplačevalcev in so dolžni ljudem, ki so jih davkoplačevalci izvolili na položaj v državnem zboru, pojasniti prav vsako njihovo odločitev. To zdaj zadeva tudi vaše naslednje vprašanje, to je prijava, če to razumem, z moje strani. Kot veste, se za to izredno redko odločam, razen v tem konkretnem primeru, ko sem od piscev priporočila ali vprašanja, ki je zadevalo domnevno nezakonit vpliv na agencije, na odločitve agencije, ocenil, da so navedbe v vprašanju oziroma v pismu, ki sem ga bil dobil, dovolj utemeljen razlog, da se o njih izvede preiskave v okviru protikorupcijske komisije, če bo ta tako ocenila. Tudi danes, ko sem še enkrat pogledal moj dopis in pismo, ki so mi ga bili poslali, povod za to, menim, da sem ravnal prav, komisija bo znala v pogovoru z vodstvom agencije ugotoviti, ali je šlo za nezakonite poskuse vplivanja. Veste, da zelo discipliniram mene in svoje sodelavce pri vplivanju na odločitve agencije in mislim, da je bilo popolnoma nesprejemljivo, če bi javnost dobila upravičen vtis, da je agencija podvržena klientelističnim ali drugim vplivom, nezakonitim vplivom lobijev, omrežij, posameznikov ali drugih vplivnih krogov, ki vplivajo na odločitve, ki so odločitve v njihovo korist in ne v korist skupnega dobra. Ja sem učinem kakšno vprašanje. Prosim? Če še na njevo vprašanje. Mislim, da ste malo prej prvič slišali finančnega ministra, da ni tako brez zadržkov izrekel zaupanja in jaz mislim, da smo toliko lahko odkriti med seboj, da to opazimo na glas. To pa zato, ker je bil gotovo minister Križanč med tistimi, ki si je skupaj z ministrom Gasparijem in tudi mano prizadeval, da agencijo dobimo in da je ta agencija agencija za avtoriteto. Vendar si avtoritet, tako kot jaz, tako kot vlada, tako kot vi, lahko pridobi samo svojim delom in rezultat. Očitno so bila nekatera ravnanja, ki to avtoriteto spodbija. Jaz menim, da je bilo koristno, če bi lahko v enaki sestavi to avtoriteto dobili nazaj. Zakaj? Zato, ker je zadnja moja želja, da bi vlada predlagala zamenjavo vodstva agencije samo zato, ker se ne strinja z njeno politiko. Zakaj to pravim? Prehitro je od začetka dela te agencije do dosedanjih uspehov in njenih neuspehov, da bi samo zaradi različnih pogledov na to, kaj je pravo in kaj ne, je pa v pristojnosti agencije in ne vlade, vlada predlagala državnemu zboru zamenjavo vodstva, ker bi to pomenilo pravzaprav začetek neke prakse, ki bi ohromila delo agencije. To pa je, če se vlada z agencijo in njenim odločitvenim bi strinjala, bi vedno znova razrešila njeno vodstvo, to pa bi pomenilo, da bi na dolgi rok dobili vedno vodstvo, ki se bo priklonilo pričakovanjem vlade. Mi pa tega ne želimo.
Tako da mislim, da je čas, da pride agencija pred parlament. Mislim, da je čas, da pride agencija na zaslišanje pred pristojne odbore državnega zbora in da jim poslanci postavijo vsa vprašanja, ki zanimajo javnost glede njihovega ravnanja. Potem bo toliko lažje presoditi, kaj je prav in kaj ne, da se avtoriteta agencije ohrani, da sprejema po skupnem premisleku ali pa po vsaj pretežnem mnenju dobro odločitev. Prosim. Gremo še drugim. Jaz bi vas vprašala glede skupne evropske diplomatske službe. Povedali ste, da bo Slovenija bolj uspešna v drugem krogu, vse kaže pa, da slovenski diplomati, da bodo izpadli za imenovanje za namestnike. In me zanima vaš komentar o to. Namestnike. Namestnike vodi evropskih predstavništev po svetu. Gre za vodi. Oziroma vodje. Ja, ne za namestnike. Gre za naše tri kandidature za vodje diplomatskih predstavništev Evropske unije v 120 državah po svetu, koliko teh misij bo, zaradi tega tudi povečanje, en od razlogov za povečanje evropskega proračuna. Slovenija je imela ali še ima, o tem informacije dokončno nimam, čeprav je bil pred nekaj dnevi primenjen na pogovorih naš ambasador, dr. Genorio, tri kandidate v finalu. Neuradno sicer slišim, da se zaenkrat visoka predstavnica Evropske unije za skupno zunanje varnostno politiko še ni dokončno odločila. Trije so v finalu, trije različni kandidati, ki pa imajo vsi skupni imenovalec, in to je, da so vsi karierni diplomati, ne glede na njihova politična, svetovna nazorska ali druga prepričanja, to nas ni zanimalo. Mislimo, da gre za tri zelo dobre kandidate. Seveda pa morate vedeti eno stvar. Evropski svet je odločil, da je kvotni sistem samo eden od kriterijev za razmestitev misij in vodi misij v 120 držav. Da je odgovorna za imenovanje, za predlog za imenovanje visoka predstavnica Ashtonova in nihče drug in da končno odloča parlament na tedu. Tako da Slovenija je predlagala tri dobre kandidate v drugem krogu. Upajmo, da bo morda kdo od njih dobil zaupanje visoke komisarke, če ne, bomo sodelovali v naslednjih treh krogih, ki še prihajajo. Vsekakor sem prepričan, da bo na koncu Slovenija dobila položaj enega od vodij diplomacije oziroma diplomatskega predstavništva Evropske unije v svetu. Toda tokrat so tri kandidati, ne smem o njih uradno govoriti na glas. Vsi karierni diplomati z dolgimi izkušnjami, z dobrimi referencami, treba je pa samo videti, kdo so njihovi tekmeci, o tem jaz nimam podatkov, niti ne uradno. In na koncu opravi zadnji pogovor z njimi visoka komisarka Ashtonova. Ali ga je že in kakšni rezultati pa nisem se znal. Boste pa verjetno razočarali, ne, če ne bodo več sprejeli. Ja, zato ker smo ponudili tri dobre kandidate za eno državo, tudi kandidata ali kandidatko, ki poleg vseh diplomatskih referenc in obvladovanja večjih jezikov in tudi jezika države, to območje zelo dobro pozna. V tem smislu bi se mi zdela dobra izbira, vendar kot rečeno, to je moje mnenje, povedal sem ga še enkrat našemu poslaniku, rekoč, da kolikor je to v njegove moči, to prenese službi visoke komisarke Ashtonove. Morate vedeti, da je v njeni službi nekaj Slovencev in Slovenk, tudi nekaterih vaših kolegov, mislim, da pred časom, ki imajo pomembno mesto v njenem kabinetu in tega ne gre podcenjevati. Prav tako si jaz želim, da ne bi šlo samo za imenovanje diplomatskega osebja zunaj, ampak da bi imeli zelo vplivne posameznike v sami službi, v Bruslju, ker da smo si najasni, kot je kakšenkrat zlasti v pomembnih državah. Pomembno je imeti dobre ambasadorje. Zunanja politika države, kot tudi Evropske unije, se oblikuje v prestolnici. Ali v Ljubljani, ali v Bruslju. In če mene kot predsednika vlade vprašate, vem, da v nekaterih državah
tisti, ki so strateški partneri in vplivne države v svetu, moramo imeti vrhunske diplomate, ampak hkrati, ker imamo omejeno izbiro, se hkrati želim, da bi vrhunski diplomati tudi tukaj v Ljubljani in meni v pomoč pri presoji, kakšne bodo njihove instrukcije kolegom v diplomatskih misijah, ki upravljajo narod, ker so odvisni od instrukcij iz Ljubljani. Še eno kratko zunanje politično vprašanje se še zanima, če ste seznanjeni s predčasno poklicem gospoda Pizjaka in kako komentirate, da to gre za politično ozadje ali ne? Kot veste, se je prejšnji teden z iskrenim aplauzom vseh voditeljev vlad in držav poslovil iz položaja generalnega sekretarja na deposed, ki je vodil službo generalnega sekretarja sveta, še zlasti po uveljavitvi Lizbonske pogodbe, ko je dobil posebno vlogo in pomembno vlogo predsednik Evropskega sveta Van Rompuy. Kot veste, je število izvršnih direktorjev v svetu omejeno na 9. Ni torej toliko mest, koliko je držav. Mi imamo tudi v administraciji sveta veliko pomembnih in uglednih posameznikov, ki so zelo spoštovani. Gospod Bizjak je svoje delo opravljal 7 let. Nov generalni sekretar je ocenil, da potrebuje nekatere spremembe in se odločil predlagati gospodu Bizjaku upokojitev po pravilih, ki veljajo. Mislim, da je gospod Bizjak 7 let po mojem mnenju uspešno in častno opravljal svojo nalogo. Moramo pa razumeti odgovornost, ki jo dobi generalni sekretar, da se do neke mere izbere sodelavce in pri tem ne smemo gledati samo na to, ali se pri tem, ko izbere nove sodelavce, odloči za sodelavce, ki prihaja iz naše države ali ne. Doslej smo Slovenci imeli enega od vodilnih izvršnih direktorov, koga druge države niso imeli. In mogoče bo zdaj nekaj časa Slovenija za to prikrajšana, vendar bo dobila druge položaje, ki bodo prav tako pomembni. Še enkrat vam bi rad povedal, Slovenija, glede na našo velikost, ni slabo zastopana v vodilnih položajih Evropske unije. Mi imamo visoke predstavnike v kabinetu predsednika Evropskega parlamenta. Imamo zelo pomembne in tesne sodelavke in sodelavce visoke komisarke Ashtonove. Slišim, da se je odločil predsednik Van Rompuy za nekaj zaposlitev, ki bodo prišli iz Slovenije. Imeli smo 7 let človeka, ki je vodil direktorat enega od 9 v Evropskem svetu. Bodimo torej pazljivi. Tisto, kar zdaj zares pričakujemo, je, da bi v tretji epizodi razporeditve vodi diplomatskih misij Evropske unije dejansko uspelo kateremu od slovenskih kariernih diplomatk ali diplomatov, da bi končno dobil ta položaj. Vem, da bi to bilo pomembno predvsem za eno zadoščenje in en občutek samozavesti naših ljudi doma. In da bi končno na ta način tudi seveda dobili omejen vpliv, ki ga preko takega diplomata Slovenija potem lahko ima v državi, kjer opravlja se poste za ime Evropske unije. Jaz sem bil nedavno na obisku v Indiji in se seznanil recimo in pogovarjal za veleposlanice Evropske unije v Indiji in ni bilo mogoče iz pogovora izluščiti, iz katere države prihaja, čeprav sem to iz njenega CV-ja vedel. Ni bilo mogoče kakorkoli zaslutiti, da bi v Indiji opravljala partikularne interese za državo, iz katere prihaja. Kot verzirana diplomatka je bila diplomatka Bruslja in Evropske unije in tako predstavlja tudi Slovenijo. Mislim, da se stremi Lady Ashton po takih diplomatih, mislim, da jih ima tudi na izbiro iz Slovenije in upam, da se bo končno odločila za prvega in potem še za to. Mario Berović, delo. Gospod Pahor, obrnil bi se k denarju in sicer me zanima,
Slovenija 3 leta v fiskalni konsolidaciji, indeksacija socialnih transferjev in pokojnine zamrznjena, se plače v javnem sektorju dosti brzdane. Me zanima, zakaj ste danes ustanovili dva zavoda z področja kulture. In pa drugo vprašanje je obisk Angele Merkel septembra, kakorkoli povezan z našo pomočjo. Najprej glede zavoda, enega predpisuje zakon in ni arbitrarno odločitev vlade. To moramo storiti, kar to zakon predpisuje. Gre za javni zavod v Idriji, v Živem Srebru. To ni naša arbitrarna volja ali ga ustanovimo ne. Sem pa sprožil polemiko, ali je koristno ali ne ustanoviti zavod za sodobno plesno umetnost. Ne bo sicer zaposloval več kot enega zaposlenega, ampak kot sem danes dejal, dodatno opremljena ekipa z zelo strogimi ljudmi, zato da počistijo po vseh predalih glede materialnih stroškov, mi bo težko odgovoriti na vaše vprašanje danes, ali je potem ustanavljanje novih javnih zavodov, čeprav samo z enim zaposlenim, pravzaprav poteza v nasprotni smeri. Jaz sem danes na koncu, ker je šlo za zadnji predlog ministrice, ki je danes zapustila vlado, na koncu, kot vedno doslej, sprejel predlog pristojne ministrice, nisem želel, da bi danes zavrnil njen predlog, prav zato, ker je na zadnji seji, zato, ker bi mogoče kdo potem dobil občutek, da sem ravnal prvič tako, prav zato, ker je na zadnji seji in ker odhaja. Ne povem, da sem se na koncu tudi zahvalil vsem trem ministricam, da so dobile neko odobravanje svojih kolegic in kolegov, da so storile veliko dobrega. Torej, hočem reči, ker je šlo sem, ker gre za enega zaposlenega in ker bom postal ponedeljek predstojnik torej ministrstva za javno upravo in ker bom imel tudi nekaj več osebnih pristojnosti in odgovornosti, da bom nadaljeval uspešno začete procese ministrice Krepcove in mi verjemite, da bom naredil vse za to, da bom izpolnil nekaj ciljev, čeprav imam časa razpoložljivo malo. Moja prva želja je, da absolutno pristrižemo peruti procesu, ki je nesprejemljiv in to je, da če ne za povečanje zaposlenih, potem z povečanjem obsega delovnih ur naraščajo stroški cene dela v javnem sektorju in s tem stroške v proračunu. Temu moramo narediti konec. Ne vam povem, da sem tudi ministra Lukšiča že povabil na razgovor. Ni edini, ki ima pod seboj javne zavode, vendar ima pod seboj tiste javne zavode, kjer število zaposlenih ali ur opravljenih v službi najhitreje narašča. Če ni druge poti, potem bomo spreminjali zakone in uredbe, ki bodo omogočale, da se ta proces ne bo nadaljeval. Ker pravim, kjer ni denarja, tudi cesar ne more vzeti. Če pa vzame, se zadolži. Jaz tega ne bom počel. Tako da vam dajem zagotovilo, da bom kot predstojnik ministrstva za javno upravo nadaljeval zelo trmasto delo ministrice za javno upravo. Mislim, da sva skupaj zmogla nekaj, kar se na začetku ni zdelo mogoče. 500 milijonov vreden projekt, ki je bil sklenjen z podpisom kolektivne pogodbe za plače v javnem sektorju, je Slovenijo ob začetku recesije tako bremenil, da je grozilo, da bo vlado tudi potopil. Mi smo uspeli pravočasno z socialnimi partnerji doseči dialog in dogovor o tem, da smo zmanjšali breme plač v javnem sektorju. Sicer smo sprejeli dogovor, da zaradi tega ne bo prišel do odpuščanja, no in tukaj smo zdaj pri mojem drugem predlogu z socialnimi partnerji, zase sindikati, pa tudi stroko. Bom takoj začel pogovor o tem, kako in na kakšen način da bi bil sprejemljiv tako strokovnega, kot z vidika socialnih partnerjev, lahko pridem do načina, da bi zmanjšal javno upravo, kar bi pomenilo
da se ta ne bo zmanjševala samo zato, ker bodo ljudje odhajali v pokoj, ampak tudi zato, ker svojega dela ne bodo dobro opravljali, ali če prevedem drugače, rad bi uvedel klauzulo o poslovnem višku, če bo torej predstojnik oddelka ocenil, da za volumen opravljenega dela, ki ga mora, za katerega odgovarja, ali ne potrebuje določenih sodelavcev, ali pa potrebuje sodelavce z novim znanjem, to so pa mladi ljudje, da to možnost ima. Da iz poslovnih razlogov odpustiti tiste, ki mu ne pomagajo, in da sprejme tiste, ki pomagajo. Pri čemer moram takoj povedati, masa plač bi po mojem morala ostati enaka, ker to pomeni potem tudi stimulacijo za tiste, ki ostanejo, da delajo boljše. Vi ne morete od uradnika, ki zasluži 700 evrov, zahtevati, da bo tako kot jaz delal cele dneve, ker nimava enakih odgovornosti in enakih pristojnosti. Vi lahko vendarle od uradnika povsem upravičeno ocenjujete, da bo eden od motivov za to, da bo predano delal, tudi dobra plača. To je absolutno legitimna zahteva in pričakovanje. Če hočem to doseči, potem moram tudi ob razumevanju javnosti in na njem se danes tukaj posebej obračam na predvečer tega, ko bom prevzel to ministrstvo, da razume moj poskus. Morda bo neuspešen, upam, da bo. Če hočemo imeti uspešno upravo, morajo biti tisti, ki bodo v njej zaposleni, motivirani tudi za dobro plačo. Če hočejo imeti dobro plačo, potem ne more ostati v javno upravi zaposlenih toliko ljudi, ker plačujemo tudi tiste, ki zaradi svojega nedela tega niso vredni. Če hočemo torej priti do reza, ki ne bo povezan samo z upokojevanjem, potem mi mora biti omogočeno, da v zakon dam možnost odpuščanja iz poslovnih razlogov. Ali bom uspel v tem poskusu ali ne, se bo pokazalo čez počitnice in v septembru. Jaz sem nekatere sindikalne voditelje na to mojo ambicijo že opozoril, vem, da ni bila sprejeta za razumevanje in tudi vem, kje tiči največji problem. In ga bi rad z vami odkrito delil in tudi z ljudmi, ki nas danes poslušajo. Na to, ali in kako ocenjuje njihovo delo. Da jih odpusti, krati pa tudi nove zaposli. In odgovarja za te odločitve. Tisto, kar nas skrbi, tudi mene, to moram pošteno in iskreno povedati, je, da bodo nekateri, ki bodo odpuščeni iz poslovnih razlogov, to razumeli kot politično šikaniranje, da bodo to razumeli kot osebno maščevanje, da se bodo proti temu zoperstavili z vsemi pravnimi sredstvi in da bo zaradi tega veliko, veliko slabe volje, upora in entropije, ki bi lahko za en določen čas do neke mere blokirala delo v javnem pravi, kar si pa ne želim. Tako da bo treba ta proces izpeljati z vrhunsko diplomacijo na domačem parketu, biti iskren, biti pošten v pogajanjih, povedati sindikatom, kaj je naš cilj in potem tudi njih vprašati, ali želite, da torej ne posegamo v število zaposlenih, razen tiste, ki gre v pokoj, da dobivajo enako plačilo tisti, ki delajo dobro, predano in pridno, ki imajo znanje, kot tisti, ki tega nimajo. Ali pa se strinjate, da naredimo razliko, ob tem, da ostane masa plač ista. Vi ste razumeli, masa plač bo ostala ista. To je moje predpostavljanje. S tem bi motivirali mlade ljudi, da pridejo v javno pravo in da prinesejo sveže znanje. Mi ne moremo na dolgi rok priti do situacije, ko boste imeli v javni upravi zaposlene v glavnem starejše ljudi. To ni nič slabega, so izkušeni. Imajo znanja pridobljena na osnovi dolgoletnih izkušenj. Vendar pa mladi ljudje iz fakultete vendarle prinesejo sveže znanje, svež veter, nov pogled na stvari. In tudi to, zdaj je bom rekel, živo rano. Še obmetom? Malo pred enim od mojih intervjujev v tem tednu smo želeli iz kanceleranta dobiti tudi uradno potrditev obiska. To zdaj ni več vprašanje, obisk bo 30. avgusta.
Obisk je namenjen poglobitvi političnih, gospodarskih, znanstvenih in tehnoloških sodelovanj med Slovenijo in Nemčijo. Zato bova verjetno, tako se zdaj prizadevate obe diplomaciji in kabineta, pripravila nek protokol ali izjavo, ki bo služila kot dokument, ki odraža to najino skupno stremljenje. Obisk nemške kanclerke v Sloveniji štejem kot enega izjemno pomembnih dogodkov, v nizu pomembnih, ampak enega izjemno pomembnih dogodkov, ki bo dodatno, se mi zdi, pokazal na eno privrženost Berlina naporom Slovenije, ne vedno uspešnim, da se mi zdi precej predanim, da, kot sem rekel, skoraj za vsako ceno Slovenija ostane v isti valutni skupini kot Nemčija. Vidite, kaj se dogaja v evroskupini, vidite, kaj se dogaja v globalni ekonomiji, kaj se dogaja kot rezultat valutne vojne. Za nas je to izjemno pomembnega strateškega značaja. Seveda, tako Nemčija kot druge države evropcone, brez je dobro, Francij je rekel, gre za tako imenovane države na varni strani, tiste, ki niso ne plačujejo Helenski republiki pomoči v posojilu, da seveda vsi prispevamo. Slovenija do sedaj dala 207 milijonov evrov na pomoči. Skupaj z vsemi 13 tranšami bi to pomenilo na koncu nekaj manj kot 384 milijonov evrov. Ta tranša, o kateri bo sprejet zakon, predvideva 23 milijonov evrov pomoči. Upam, da bodo naše poslanke in poslanci, to vprašanje sem adresiral tudi včeraj na sestanku s socialnimi partnerji, razumela, da je to odločitev v korist Slovenije in v korist evroskupine. Mi moramo ostati v evropski valutni skupini. Gospe in gospodje, za razliko od nekaterih drugih držav Evropske unije, ki so večje, recimo Poljska, ima 40 milijonski trg in lahko z instrumentom notranjega povpraševanja regulira svojo gospodarsko rast, Slovenija z 2 milijonov prebivalstva tega ne more. Naše notranje povpraševanje nikoli ne more nadomestiti izvoznega povpraševanja. Mi smo bistveno odvisni od njega. Mi ne moremo brez tega nazaj na tolar in se vključiti kot majhna država v veliko valutno vojno. Dve zelo kratki. Eno, ki je povezano z javno upravo. In sicer prvo vprašanje bi bilo, da ali se boste sestali s skupino nepovezanih poslancev in skušali pridobiti njihovo podporo za vladne projekte, in drugo, če ste se z gospodom Gantarjem mogoče že o njegovem morebitnem odhodu zmenili. Najprej pogovarjam se z vsemi poslanskimi skupinami. Samo bolj počrto, kot kakšno posebno novico na tej tiskovni konferenci, vodim že nekaj časa manjšinsko vlado. Zdi se, da je še res odstopom Zaresa prišlo do tega dejstva. Ne, da je že z odstopom Desusa prišlo do tega dejstva. In to, kar vam bi želel povedati, sem povedal tako na Evropskem svetu, kot včeraj s socialnim partnerjem, ki so rekli, kako bo ta politična negotovost manjšinsko vlado vplivala na naše pogovore o pokojninski zdravstveni reformi in reformi trga dela. In sem dejal, gospe in gospodje, nič drugače kot doslej. Mimo grede, slovenski državni zbor je sprejel s kvalificirano večino, povedal, zakon o pokojninski reformi. Ni bil problem kapaciteta vlade in parlamenta. Razumete, kaj hočem reči? Problem je bil, da je potem slovenska javnost zavrnila ta zakon. Zakon o preprečevanju dela na črno, ne samo, da je bil sprejet v državnem zboru za potrebno večino, bil je usklajen s socialnimi partnerji. In vendar so 3 od 4 volivk in volivcev zakon zavrnili. Postavlja se ena diagnoza, ki je preveč poudarjena. Je pravilna, vendar preveč poudarjena. In to je, da gre pripisati neuspeh referendumov v nizki popularnosti vlade.
deloma je to res. Bi pa opozoril vse tiste, ki mislijo, da je to odločilno, da po mojem mnenju to ni res v celoti. In da je seveda, ko vi vprašate ljudi, ali so se pripravljeni žrtvovati za to, da bi potem šlo na dolgi rok skupno dobro, zelo težko ljudem reči, da so to pripravljeni, če jih bodi si sindikati ali opozicija, prepričujejo, da ni potrebno. Brez zamere. Če največja opozicijska stranka reče, da pokojninska reforma ni potrebna, če tako reče tudi Desus, ki ne bi zagovarjal interesa upokojencev, čeprav se je ZDUS postavil na drugo stališče, potem, a veste, ljudem, ki morajo odločiti, ali bojo delali dlje, ni, bom rekel, moralno očitati, če raje prisluhne argumentom, ki so všečni. Namesto, da prisluhne argumentom, ki so morda nimi. Ja, me razumem. Problem referenduma je bil izpostavljen tudi na Evropskem svetu, ampak veste, morate razumeti, jaz prvič kot predsednik vlade ne smem dovoliti drugim kolegom, da bi se vtikali v domače zadeve, kar se tiče pravnega reda. Razen kolikor ta ni podvržen skupnim direktivom, to je jasno. Ampak nimamo direktive o referendumu. Zato se seveda druge države ne more vtikati v naš pravni red. Mi sami moramo presoditi, ali ta pravni red, ki dopušča referendume, morda celo o zakonu, o interventnem zakonu. Ne? Ali je to pravni red, ki je dober za našo reformno kapaciteto. In brez zamere, ko govorimo o reformah in mi nekateri predlagajo, da mogoče ne bi govorili o reformah, ker to ni priljubljena beseda. Odprite vendar vsako časopisno stran vsakega časopisa na svetu, odprite katerikoli televizijski ekran, katerikoli televizijske mreže. Reforma je beseda, ki danes, bom rekel, prežema celotno svetovno skupnost. In Slovenci smo v tem svetu. A še druga vprašanja je zadevala predsednika parlamenta. Na zadnje sem se slišala pred dvemi dnevi. Vsebina pogovora ostaje diskretna, tako kot vedno, kadar se pogovarjam z ljudmi, s katerimi se ne odločimo, da bomo vsebino pogovora javno objavili. Moja želja ostane enaka, kot je bila, da bi predsednik Gantar zavoljo svoje osebne integritete zaradi ene človeške poštenosti in iskrenosti, zaradi dosedanjega dobrega dela na mestu predsednika parlamenta, to delo opravljal do konca mandata. Ni član stranke, ki prihaja iz koalicije, to me nič ne moti, da kot predsednik vlade, kar tudi predsednik največje stranke, ne bi zaupal predsedniku Gantarju, da bo kot gospodar postopka skrbel za to, da bo ta korekten in v skladu z poslovnikom državnega zbora, zakon in stav. In si želim, da bi to delo opravil. Njegov odhod bi pomenil takojšno krizo, ker bi se s tem ustavil ne samo zakonodajni del obveznosti v državnem zboru, koliko v tem niso tako še narave, ampak seveda tudi vsi vnovični predlogi vlade Republike Slovenije za obravnavo, ker o njih v nekaterih slučajih odloči neposredno in samo lahko predsednik državnega zbora. Predsednik državnega zbora je hkrati namestnik predsednika države in nekaterih svojih pristojnosti ne more delegirati pod predsednikom državnega zbora. Torej je bilo potrebno vnovične volitve. Jaz mislim, da ena država, kot je Slovenija, v taki situaciji mora vse nepotrebne politične dogodke, ki pomenijo zaplet do naslednjih volitev, ki bodo verjetno predčasne, dati stran, ker to samo ustvarja entropijo in dodatne obremenitve v Sloveniji, ki jih ne potrebujemo, in se fokusirati tisto, kar lahko do verjetno predčasnih volitev stori. Še zadnje vprašanje. Ja, zadnje vprašanje bi bilo pa dodatki za policiste. Ali zdaj že lahko ocenite, kdo ima bolj prav, nekdanje ministrica, Evo Tolmič Grep, stanje ministrica Kresalova? In ali to, da zdaj tudi recimo carinci zahtevajo neke dodatke, lahko še sistem plač v javnem sektorju? Načelno vprašanje in odgovor je, dokler nimam bazena za vodo, ne bom skočil vanj. Ta, ki sem ga podedoval, je bazen za vodo, ki je pregreta in ustvarja za vidika finančne konsolidacije države veliko problemov. Pol milijarde obveznosti, ki smo jih dobili s podpisom kolektivne pogodbe, je bilo za državo, ki gre v recesijo, slabo potnic. Ampak smo to reševali.
Reševali smo z predpostavko, da dobeden sindikator ne more biti v privilegiranem položaju, tudi ne sindikati v policiji. In zakon, dva zakona, ki sta bila spisana o reorganizaciji policije, samo v štirih členih zadevata plačno vprašanje. Vseh drugih, tudi iz vidika drugih kritikov, zaenkrat ni bilo adresirani kritik. Razumem vaše vprašanje. Jaz se bom sestal v sindikatu z vsemi, tistimi, ki to podpirajo in prihajajo iz policije, tistimi, ki temu nasprotujejo in ne prihajajo iz policije, ampak iz drugih sindikatov v državni upravi, v javni sektor. Poskušali bomo to vprašanje razčistiti. Kar ne pomeni, da morajo nujno sindikati imeti zadnjo besedo, vendar je zame pomembno, da slišim, kaj menijo in da, če je le mogoče, z njimi najdemo kompromis. Številka ena. Številka dva, stvar je v parlamentarni proceduri. Če bi se izkazalo, da je potrebno kakšen popravek, ga bomo tudi storili. Ni bil namen, to vam pa lahko rečem, ni bil namen ministrice Kresalove, ki je pred letom in pol začela s pripravo teh dveh zakonov, da 300 členov napiše samo zato, da bi vanje skrila 4 kil ureja dodatke. To moram reči. Tako da bomo videli, kako se bo stvar šlo. Vprašanje, kaj ne uporabljate Twitterja? Ne, bom na to vprašanje govoril. Tako kot vsi sem tudi sam zelo rad uporabljal računalnik, tako zato, da sem si zapisoval stvari, ki so se mi zdele pomembne, da sem preko instrumentov socialnih omrežij komuniciral z ljudmi. Problem je bil ta, da je nekdo čutil potrebo, da mi tak računalnik vzame, kar mi ni bilo prav, tudi za voljo njegovega znanja, da je vam prodrl in mi potem po faksu poslal moja sporočila. To me je do neke mere streznilo, položaj, ki ga zdaj opravljam, lahko opravljam tudi brez uporabe teh orodij, čeprav me seveda mika. To že moram reči, da bi jih, ker jih imam rad. Vendar pa se mi zdi, zadoščajo za, kako bi rekel, za presojo javnosti glede mojega dela, tudi komentarje, ki jih dajem, kar ni nihče prej počel, predsednikov vlad, neposredno na tiskovnih konferencah. Da sem vam na voljo bolj, kot je bil katerikoli predsednik vlade doslej. Zadnjič, ko je bil tukaj Alistair Campbell v tej dvorani, je rekel, da sem vam na razpolago preveč. Da bi moral omejiti svoje nastope, jaz sem rekel, takve značaja sem imel, takve značaje, ki bi ostal. Twitter in Facebook pa bi jim priganjali od tega, da bi seveda to svojo odkritost in odprtost morda razširil preko razumne meje, celo glede na svojo presojo. Tako da ne ostane, dokler opravljam ta položaj predsednika vlade pri tem. Potem pa bom seveda z največjim veseljem skočil na Facebook in Twitter in svojim prijateljem sporočil vse, kar si mislim o vas. Eno vsebinsko vprašanje, sad prosim, sad kratki komentar, če smo višli komentarji. AOKN, pač ta prijava, ne? Rekl ste, da je treba prebirati nekaj pač, kaj se dogajalo, nek pritiski, gor dol. V bistvu se pri teh pritiskih pomenja nam, pogosto prav gospod Isajlovič, se spomnimo tiste zgodbe z ministrom, rekel ste takrat, da boste zadevo rešili tako ad rem, ne ad persona, zelo očitno zadeva ni že rešena, če se pojavlja stalno in sledje. A menite, da imate preveč zadeve? Ne, pa imate občutek, da pač ni se zdaj zgodilo nekaj, kar se prej ni dogajalo. Se ne zdi, da imate občutek? Ja, tukaj se je zgodilo nekaj, kar sem jaz vedno zahteval kot pogoj za to, da sam ukrepam. Veste, to, da do mene pride neka govorica o tem, da nekdo domnevno ravna nezakonito, še ni povod za to, da se sam odločim za neko ukrepanje. Tudi zato, ker ima ta oseba, ki mi te podatke daje sam, ne na zadnje zakonsko obveznost, da prijavi tako domnevno nezakonito ravnanje neposredno organom pregona. In ni potrebno, da vstopi do predsednika vlade in mu pove in ga prosi, da on namesto njega stori to. Če pa v nekaterih dokumentih, ki jih dobim, najdem dovolj osnov, kot je bilo to v tem primeru, zato da se da nekatere navede tudi priveriti, ker so navedeni viri,
Potem ste v tem primeru tudi za voljo tega, da se pravijo sumi o domnevnih nezakonitih vplivanjih, na odločitve agencije, da o tem morda svoje mnenje da tudi pri agenciji. Gospe in gospodje, čaka služba, ampak če je prijazna, Vse sem to storil. Ko sem domneval, da je za razliko od drugih indicev, ki jih dobim v tem, dovolj razlogov, da se vere, ki so bili navedeni, tudi preveri, sem se tako odločil. To pomeni, da to preverjate? Dal sem komisiji za preprečevanje korupcije in ona sama potem nadaljuje s postopkom. Okay? Hvala. Mimo grede o vas in mislim se najboljše. Oh.